Današnja 26. nedelja med letom, kakor tudi Slomškova nedelja. Evangelij je po Mateju. Tisti čas je govoril Jezus velikim duhovnikom in starešinam ljudstva. Kaj se vam zdi? Neki človek je imel dva sina. Stopil je k prvemu in mu rekel: Sin, pojdi danes delati v moj vinograd. Ta je odgovoril: Pojdem, gospod, pa ni šel. Stopil je pa k drugemu in rekel prav tako. Ta je odgovoril: Nočem. Poznaje pa se je skesal in šel. Kateri teh dveh je spolnil očetovo voljo? Pravijo zadnji. Jezus jim reče: Resnično povem vam, da pojdejo cestninari in nečistnice v Božje kraljestvo preko vi. Kajti Janez vas je učil pot pravičnosti in mu niste verjeli. Cestninari in nečistnice pa so mu verjeli, vi ste pa to videli in se tudi potlej niste pokesali, da bi mu verjeli. To je Kristusov evangelij. Danes je pred nami vprašanje naših hočem, naših nočem. Oboji so potrebni. Težava pa je v tem, da ljudje pogosto zamenjamo, komu je potrebno katerega izreči. Danes ljudje zlahka kaj obljubimo, a sedanjih besed ne držimo. Zročenci si pri poroki obljubijo zvestobo, a se zgodi, da gredo narazen. Starši pri krstu obljubijo, da bodo versko vzgajali otroke, pa pozneje tega ne delajo. Mladi marsikaj obljubijo, a se tega ne držijo. Politiki pred volitvami so polni lepih besed, obljub, a kmalo marsikatero pozabijo. V današnjem evangeliju Jezus predstavi dva sina. Eden obljubi, da bo nekaj naredil, a potem ne stori tega. Drugi, zanimivo, reče, da ne bo šel vinograd, a se potem premisli in gre. Prvi sin je bil na videz neoporečen in spoštljiv do očeta. Vse mu je obljubil. Zato je imel dobro mnenje o sebi. Na zunaj je bil brez graje, imel pa je hudo notranjo pomankljivost, neskladje med govorenjem in ravnanjem. Domišljal si je, da zadošča samo obljuba. Zapeljivo je, da se zadovoljimo samim govorjenjem ali le s poslušanjem Božje besede. Domišljamo si, da je dovolj nekaj izpolnjevati na zunaj, a Bog od nas pričakuje živo vero in dejavno ljubezen. To, kar v molitvi ali pri maši slišimo, tudi dejansko živimo in uresničuje med tednom, tako doma v službi v javnosti. To pričakuje Gospod. Če se že ne moramo pohvaliti, da smo vsaj takoj storili, kar smo obljubili nebeškemu očetu, bodimo vsaj podobni drugemu sinu, ki je sprvo odbil očetovo prošnjo. Ko pa je prisluhnil glasu vesti, se odločil, da se vrže na delo in popravi zamujeno. Tako je, čeprav šele zadnji trenutek izpolnil očetovo voljo. Poglejmo danes globlje v svojo notranjost in se vprašamo, kateremu sinu smo podobni. Najbrž bomo morali priznati, da zdaj enemu, zdaj drugemu. Smo grešniki in pravični. Vztrajno in zavestno se odpovedujemo vsemu, kar je v nas slabega. Ostanimo zvesti vsemu, kar je v nas dobrega in plemenitega. Človek ne more iz svoje moči vztrajati v dobrem. Potrebna je Božja pomoč. Molitev, spoved, sveta maša, obhajilo. Nikoli ne pozabimo, da nam v prizadevanju za dobro plemenito stoji ob strani Bog. Moč ni iz nas, ampak iz Boga. Tako bomo zanesljivo se bližali cilju, Bogu, nebesom. 26. nedelja med letom je tudi Slomškova nedelja. Nedelja po godu blaženega Slomška, kateri je godoval 24.9., ki nas tudi vabi, da si odločneje prizadevamo za vrednote vere, narodne zavednosti in zvestobe. Slomšek je močno poudarjal vrednost osebne vere. Spodbujal je in vabil,
Sveta vera bodi vam luč, materni jezik pa ključ do zveličavne narodne umike. Slovenci imamo v oblaženem Martinu Slomšku veliko luč. Dobri 20 leti novo zvezdo svetosti, ki z svojim božjim žarom razsvetljuje slovenski rod in vesolno cerkev. Slomšek nas spodbuja, naj spoštujemo materni jezik, domovino. Slomškov pogled na domovino nam v umetniški govorici pravi. Dežela, v kateri je kdo rojen, se imenuje rojstna dežela ali domovina. Vsakdo dobiva od svoje domovine mnogotere in velike dobrote. Zato je svoji domači deželi dolžan hvalo, ljubezen in pomoč. Domovina je naša ljuba mati. Bodimo se med seboj kakor otroci in pomagajmo iz vseh moči k sreči domovine in vsakega prebivalca. Spodbudne besede nagovarjajo, bodite zavetni državljani, cenite svojo domovino, svoje korenine, svoj jezik. Bodite ponosni na našo zgodovino in ne pustite se zavesti zlu, ki želi vse prikazati kot slabo. Spoštujte se med seboj in skušajte ohranjati zdravo jedro v sebi in okrog sebe. Bog ceni slovenski narod, njegovo potrpežljivost, razsodnost, mirnost. To velja tudi za slovenski narod. Bog daj, da bi vanj stopilo še več vere. Začnite pri sebi in spreobrnite se. Bog vas bo bogato poplačal. Slovenski rod potrebuje več čistih src. Trudite se za nje. Veliko ljudi danes postavlja na prvo mesto napačne vrednote. A še bolj velja, da je na prvem mestu Bog, na drugem družina in najbližji, na tretjem posel šola in na to ostalo. Kjer ni potrpežljivosti in strpnosti, veliko pa je napuhen osebnih interesov, se odnosi vseh vrst skrhajo. Zato razpadajo družine, kolektivi, nobena razmerja ne traja dolgo. Ljudje si kupujejo užitke, a notranjega miru si ne more nihče kupiti. Zanj je treba pravilno živeti. Berite Božjo besedo, slavite Boga in mu stopajte naproti. Naj vas spremlja vsak dan veliko angelov. Naj vas spremljajo sveti krstni zavetniki in naši slovenski priprošniki. Naj bo vsak vaš dan blagoslovljen. Tako nam pravi naš blaženi Anton Martin Slomšek. Lep dan želim in vse dobro.